Dobrodošli, dragi gledalci in gledalke, v novo oddajo za staro mamo. Stara mama, živijo? Živijo. Danes imamo kviz staro mamo. Lepo je biti stara mama. Stara mama, ste pripravljena? Kako se počutite? Ja, kar gre. Gre? Zdaj, jutri boste imela koliko let, povejte gledalcem? 92. 92 let. To je več let, kot imajo nekateri ljudje, ki mi komentirajo pod videe IQ-ja. Tako da to je že kar precej, ne? Za 92 let povejte, kako se počutite? Kako se počutim? Zaenkrat še kar vredi. V redu? Malo kašljam, pa šepam. No, dobro, to pride s temi leti, to je normalno. To... Pol pa še povrhi včasih malo sitno. Ne, to pa nikoli, to pa tam se malo poheca. To imamo komedijo v krvi. No, smo pripravljeni za naše prvo vprašanje? Ja. Začnimo kar na začetku. Slovenski pesnik France Preširen je bil rojen v... A. Vrbi, B. Grbi, C. Ljubljani ali D. Metliki? Vrbi. Vrbi, a ste pripričana? Pripričana. Pripričana. Davno prej. Iz šolskih let znam. Ja? Kako ste ga prav poznala? Osebno ali kako to? Ne, osebno, učili smo se pesmice. A, tako, a, tako. No, da vidimo, žirija, je prav? A, je pravilno, ena točka za staro mamo, bravo! No. Prvo vprašanje vam je šlo dobro, zdaj pa pojdimo na drugo vprašanje počasi. In sicer, kje smo za Božič? A. Doma, B. Pri maši, C. V službi ali D. Na zelniku? Rekla bi, da smo doma ponavadi, pa pri maši tudi. Ja, ampak če bi mogla izbrati eno, katero bi izbrala? Za Božič smo? Ja, mora biti mašo zaenkrat. Mašo, ste prepričana? Pripričana. Cel dan pri maši za Božič? Ne cel dan pri maši, eno uro. Uro, ampak ne. Večinoma pa ste? Drugače pa doma, z družino, ja. Torej, kjero boste izbrala? Katero bom izbrala? Ja, skoro bi rekla pri maši. Pri maši bi rekla? Sem verna in to mi je nekaj glavnega za Božič. Dobro, dobro, preverimo še, kaj je odgovor iz režije. In ne, mislim, da pravi odgovor je bil doma. Za Božič smo doma. Škoda. Ste bila blizu, bila ste zelo blizu, ampak za malo vam je, ste zgrešila pravilni odgovor. Nič za to. Gremo kar na naslednjega, kaj pravite? Ajde. Zdaj ste okusila oboje, ste okusila uspeh in malo neuspeha. Da vidimo, kako se boste naprej odrezala. Kateri slovenski glasbenik je zaslovel skladbo Vedno si sanjala njega? A. Jan Plestenjak, B. Freddy Miller, C. Alfi Nipič ali D. Jonas Žnidaršič? Pa res v dvomi. Ste? Toliko ste poslušali to pesem, zdaj pa se ne spomnite, ali kako več? Sploh se pesmi ne spomnite. Ne spomnite se? Gre, vedno si sanjala njega. Niste nikoli poslušala? Morda C. C? Zadnji odgovor, pripričana? Da. Odgovor C, Alfi Nipič, žal ni pravilen. Pravilen odgovor je bil B, Freddy Miller, vedno si sanjala njega. Njegov največji hit. Nekako ga sploh ne poznam kot glasbenika. Ja, pri vas se nič vrtel, Freddy Miller. Ne. Vam ga bom potem pokazal, ko končamo to snemati, boste videla. Naredi. Ok, gremo potem kar na četrto vprašanje. To mislim, da bi mogoče utegnili poznat odgovor. Dokončajte naslednjo frazo. V imenu očeta in sina in A. Jana Plestenjaka, B. Snežka Snežaka, C. Svetega Duha ali D. Igorja? C. C. Svetega Duha? Da. Ste prepričana, Tama? Skoro. In vaše hodinih maši se je obrestovalo. Pravilni odgovor je C. Bravo! Vem, da bi mogel tukaj ne navijati za tekmovalko, ampak ne morem si pomagati, da ne bi navijal za Tamo. In na vrsti je peto vprašanje. In sicer, kaj je padlo na glavo angleškemu matematiku Sir Isaac Newtonu? Ali je bilo to A. Gate, B. Jabolko, C. Žare basist ali D. Teorija gravitacije? Malo težko, ne? Ja, seveda. Sem rekel, 22 let, to ste se že kaj naučila. Tukaj lahko malo težko vprašanje dajemo. Kaj mislite, da je padlo Sir Isaac Newtonu na glavo? Možno bi bilo jabolka. Jabolka? Sploh bi bila jabolka. Da ja? Da. Zadnji odgovor? Da. Odgovor je pravilen! Bravo! Točno tako, jabolko je padlo na glavi in sicer zgodba gre, da takoj potem, ko mu je jabolka padla na glavi, je Sir Isaac Newton odkril teorijo gravitacije. A to? Tako je. Žare basist je padel na glavo, ampak svojo. To je druga zgodba, to je zgodba za drugi dan. Gremo kar na naslednje vprašanje. To je malo bolj pikantno vprašanje, ampak vem, da vi boste zmogla. In sicer, Viagra je tableta za A.
pritisk, B, blaženje oteklin, C, glavobol ali D, erekcijo. Pritisk, dvomen. Mislite, da ne? Glavobol. Viagra za glavobol? Ste bi vzela kdaj Viagro vi osebno? Ne znam. Ne? Ne. Kdo okoli vas, niti? Tablet oteklin je... Blaženje oteklin. Blaženje oteklin? Da. In mislim, da je v bistvu obraten odgovor. Je bolj za povzročenje oteklin. Za deerekcijo je bil pravilni odgovor. Ampak ja, neke otekline so v igri, definitivno. Pa tudi pritisk, tudi glavobol, vse je tukaj zraven. Pomaga, vsemu pomaga. Pri vsemu pomaga. Z dovolj Viagre bo takoj dan boljši. Nekaj ste jih znala zaenkrat, nekaj ne. Ampak da vidimo za naprej. Matematika, kako vam je šla v šoli? Nismo imeli velike matematike v ljudski šoli. Ne? Poštevanka, soštevanje. Množenje, tako, deljenje. Deljenje, množenje. Kvadrati, koreni. Koreni, malo. Škoda, ker naslednje vprašanje se glasi, koliko je koren od 16? A. 16, B. 8, C. 4 ali D. 2. Se spomnite sploh, kaj je koren? Ja, po računstvu sem to čula, koren. Samo to je več. V bistvu koren pomeni, katero število moramo množiti samo sabo, da dobimo to število, ne? Torej, katero število je treba množiti samo sabo, da dobimo 16? 2 krat 8 je 16. Ampak samo sabo, katero moramo množiti? Torej, je 2 krat 2 16, je 4 krat 4 16, je 8 krat 8 16 ali je 16 krat 16 16? 16 krat 16 16. To verjetno ni, ne? To ne zveni prav nekako. Izprekl, ja. Da že enkrat. Recimo A? A? Ni. Odgovor žal ni pravilne. Pravilen odgovor je bil C, 4. 4 krat 4 pa je 16, ne? Tama, vi pa niste najboljši v šoli poslušali, ne vem, kaj je to? Dolgo je več od doma. Nekaj je od tega, ja ne? Dobro. Vidite, otroci, da se prijeti čez življenje tudi, če si ne zapomnite vsega v osnovni šoli. Ni za to, gremo kar na naslednje vprašanje. In sicer, joint je A. cigaret iz marihuane, B. južnoameriški ples, C. borilna veščina ali D. programski jezik. Kaj mislite? Kaj bi lahko bilo? Ta je težka. Ta je težka? Publika, vi doma bi znali odgovoriti na to vprašanje? Ne vem, če. Kaj mislite? Kaj bi lahko bilo po vaše? Ma cigaret. Mislite, da ja? Pa se spoznate vi na take stvari? Ste kdaj uživala kakšno substanco? Nikdar. Ne? Zanimivo, ker odgovor je pravilen. Tako da, bravo Tama, jaz ne vem, od kje vam te informacije, ampak te stvari pa veste, zgleda. Dobro. Odlično, na koliko točka smo zaenkrat, režija? Koliko odgovorov pravilnih, koliko napačnih? Moram štet? Ja, lepo bi bilo, ja. Je to treba režija tekovati. Ok, režija ni štela, bomo za nazaj preverili, kaj je bilo prav in kaj ne. Gremo mi med tem naprej, ne? Nadaljujmo. In sicer, naslednje vprašanje je, kdo je influencer? Je to A, oseba z gripo? Je to B, prebivalec fluenc? Je to C, tajni agent? Ali je to D, oseba z veliko vpliva? Ja, po mojem A. A, oseba z gripo? Da. Ker je influenca, pa influencer? Da. Ja, to je bilo trik. Ne, ni A pravilen odgovor. Pravilen odgovor je D, oseba z veliko vpliva. Ne. Ja, malo sem se poigral z vami. Vidite, to ste pametni vnuki, ki dava se malo pohecati, tudi stare mame. To so malo za stare ljudi tako. Za na foro vas vršt malo, ja. Ampak delovala je fora, tako da očitno vem, kaj delam. No prav. Gremo na naslednje vprašanje. To me prav zanima, če boste vedela odgovor. Ker imate dosti vnukov pri hiši, že prav vnukov pravzaprav, ne? Da. Pa gledajo radi te oddaje za otroke? Tudi radi televizijo gledajo. Gledate tudi vi, ki snimite oddaje za otroke? Niti ne dosti. To je pa napaka, ker pri naslednjem vprašanju bi vam ta znanje kar koristilo. In sicer, koliko je telebajskov? Je to A, 3, B, 4, C, 7 ali D, 12? To so tisti mali, ki smejejo pa tečejo. Tako je. Veste, da gledate televajske? Samo jih ne štejem. To pa je problem. Koliko mislite, da bi jih bilo? 3, ja, da rekam, 7, da so 4. 4 mislite? Da. 4. Res? Da. Ste prepričana? Ja, tako. No. Če bi znala, kada sem jih gledala, bi jih preštela. Samo. Vaš odgovor B je pravilen, Tama. Bravo!
Še ena uspešna runda. Rdeče srečke imajo, pa tečejo. Mi radi skačemo, ne? Ne, mislim, da se skon zamešala to. Telebajski so pa štiri lutke skoraj, mislim, ljudje oblečeni v kostume, različnih barv, en je zelen, en je viola, en je rdeč, en je rumen, lili je rumena. In zabavajo otroke tako. Zna se, da bolj deca to gledajo. Mislim, ja, ampak ugalna ste še vedno. Veste vse o jointih in o telebajskih. Tudi mi smo to preizkušali malo v študentskih letih, ampak zanimivo, zanimivo. Podobne imamo hobije. Tama, ste pripravljeni na naslednje vprašanje? Ja. Kako se vam zdi, postajajo vedno težje ali vedno lažje vprašanja? Ja, kaj znam, ena težje, ena lažja. Težje, lažje, ne? Ja. Kot je človek pač pripravljen, kaj se mu je zgodilo v življenju? No, me zanima, kako boste odgovorila na naslednje vprašanje. In sicer, kaj je vlog? A. Vrsta vložene kumare. B. Strešna kritina. C. Spletni video dnevnik in D. Investicijski sklad za vlomilce. Podobno nekaj z vlomom. Z vlom? Vlomilci. Ja? Jelni. Neki za vlomilci za vlaganje? Mislite, vlog mogoče? Lahko bi bilo? Mislite, da je dosti takih skladov, kjer vlomilci vlagajo specifično? Vlog? Zdaj vrsta vloženih kumar. Vlog? Ne znam, če bi. Ne? Mislite, da ne? Ne. Torej A in D ne. Potem ostane še B, strešna kritina, in C, spletni video dnevnik. Kaj mislite, da bi lahko bilo? Bi rekla D, po mojim. D. Da. Investicijski sklad za vlomilce. Pa jel ni? Odgovor žal ni pravile. Pravilni odgovor je bil C, spletni video dnevnik. Mislim, da investicijski skladi za vlomilce nekako ne obstajajo. Če si vlomilec, tega jih ne razlagaš okoli. Tako da, mislim, da to vprašanje je bilo malo trik ponovno. Malo je za staro žensko, kaj znam, neprevedljivo. Ja? Ne? Ja, ne vem, dva zaporedoma ste uganila takoj, tako da nekaj časa vam je šlo, zdaj pa je bil en manjši spodrsljaj, ampak sem prepričan, da naslednje vprašanje pa boste znali odgovoriti. Malo lažje naj bo. Da vidimo, povejte vi, če je lažje. In sicer, vprašanje je, Sašo Stare je vodil oddajo Slovenija ima A. Sladkorno, B. Talent, C. Podbradek, ali D, pomankanje sposobnih TV voditeljev? Talent. Slovenija ima talent, mislite, da ja? Zadnji odgovor? Skoro ne. Mislite, da ni bilo Slovenija ima sladkorno? Ne spominjam se tega napovedovalca. Ja? Ne. Ne spominjate, ti ste okrogu pa smešen? Ne znam. Niste gledala? Ne, ne. Škoda, škoda. Ali je pa več ima v pokoji dolgo? Ma ne, ne. Malo mlajši od mene, kakšno leto mu še ostane. Kakšno leto boš obrcal? Upajmo, dejmo stareje, držimo zate. Recimo B. B, talent. Da. Da? Pravilen odgovor, čestitam tava. Bravo, vidite, se vam gre, se vam gre. Samo ne smete dvomiti vase, pa vam gre. No, smo na 13. vprašanju in sicer, katero od naštetega ni Pokemon? A, Pikachu, B, Squirtle, C, Charizard, ali D, PewDiePie? To moraš kar na srečo ugibat, ne? Večina ljudi bi mogla to ugibat, se mi zdi, ja. Katero vam zveni manj kot Pokemon? Ne velja na Game Boy gledat tam, a? Mora biti A. A, Pikachu? Žal, odgovor ni pravilen. Pikachu je najbolj znan Pokemon od vseh. Ki me sploh ime, imeni sploh nemalo znam. Se vem, se vem. Pravilni odgovor je bil D, PewDiePie. A to? Kaj pa mislite, da je PewDiePie, če ni Pokemon? Sploh ne znam, nisem nikdar tega ne čula. Ne Pokemon, ne PewDiePie? Nobenega. Tama pa kje vi živite? To pa je popularno. Čujte, mi živimo na vasi, na kmetih. Ja? Mi pridemo toliko do nekih predavanj in moramo od kakih muzejev ali kaj tega. Ne pridemo do tega. Ja, žal niste bila v nobenem muzeju Pokemonov ali pa nobenem predavanju o PewDiePie-u, torej. Ne čula za njega. Škoda, škoda. No, je pa švedski youtuber. Švedski. Ja, Šved je pa videe snema, tako kot nekateri drugi ljudje. Da. No, no, to vprašanje vam žal ni šlo, ampak zaenkrat mislim, da se držite kar v redu. Kako se vam zdi? Ne znam, izbira je lažja vprašanja. No, da vidim, mogoče so za konec malo lažje, bomo videli. Ali pa mogoče samo take, ki vam bolj odgovarjajo, kaj pa vem. Drži. No, poskusimo kar z naslednjim. Julij Cezar je bil rojen na območju katere današnje države? A. Slovenije,
B. Narnije, C. Italije ali D. Jugoslavije? Cezar. Ja, Julij Cezar. Kaj je bil žon? Se spomnite mogoče? Kaj je to? B. Kateri je to država? Narnija, to je ena država, skozi omaro se ponovadi pride v njo. Je bolj taka Cezar. Izmišljena. Ja, pa mora biti Jugoslavija. V trenutni državi Jugoslaviji? Da. Je, odgovor je žal nepravilen. Cezar je bil rojen v trenutni Italiji. Oh. Ja. Jugoslavija ni lih več današnja država, drugače. Znam. Recimo, onda je mar bila, kada je bilo ono... Ne, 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 takrat je bil še rimski imperij. A to? Ja. A, on je bil rojen še nekaj časa nazaj. Onda je to jako delač. Ja, nekaj, nekaj, ja, tega niste več poznali, niti vi, ne. Cezarja, niste se slišali za Julija Cezarja? Ma čuj, nekaj še v šuli sem nekaj. Samo kje je bil rojen. Ja, v Rimu, ne? Da. Je tak rimljan znan. Zdaj se bom pa zapomnila. Ja, ja. Vidite, če na drugo je poučno ime take kvize vsake toliko. Tudi. No, nič za to. Je že na vrsti naslednje vprašanje. To me prav zanima, če boste vi vedla odgovor. In sicer, pozdrav soncu je A. položaj pri jogi, B. slovenska pop skupina, C. znamka shujševalnih kosmičev ali D. erotični položaj. Soncu položaj. Pozdrav soncu. Kako vam to zveni? Ste slišali kdaj že kakšno skla... B. B? Slovenska pop skupina? Da. Pa ste slišali kdaj že njihovo kakšno pesem od Pozdrav soncu? Mora biti samo... nisem znala hli duju poje, ne? No, jaz bom ugibal, da je še niste slišala, ker pravilni odgovor je A. Položaj pri jogi. Ja, ja. Oni tako rečejo, ne vem točno kaj, mislim, da na trebuh se vležeš, pa se gor dvigneš ali nekaj takega. Ne vem, čudne položaje imajo, ne prakticiram jaz tega. Samo na internetu berem te stvari. Nimamo pojma od jogi. Ne. Prvič povedano, niti jaz ne znam povedati, kako ta položaj izgleda. Vem samo, da ni ed. To sem pa prelistal par literatur in nisem ga našel notri. No, naslednje vprašanje je, kdo je Gašper Bergant? Je to A. uspešen komik, B. slavni igralec, C. priznan ilustrator ali D. nič od naštetega? Gašper Bergant. Bergant. Je napovedoval, samo ni Gašper. A tisto je pa Igor Bergant, tisto je pa Igor. Ja, ja, ne, ne. Ampak ste blizu, enega Berganta že poznate. Priznan ilustrator. Igralec, ne bi rekla. Ne? Ni. Ne vem, ne vi povejte. Ali pa mor D. D? Nič od naštetega? Da. Odgovor je pravilen! Gašper Bergant je sicer komik, ampak ni ravno uspešen. Tako da bravo, Tama, še eno pravilno vprašanje. No, hvala Bogi. Ne. No, prihajamo na malo težje vprašanje, mogoče za vas, ampak jaz sem siguren, da boste znali odgovoriti. Povejte mi, kaj je Instagram? Je to A. družabno omrežje, B. prašek za hujšanje, C. podjetje za hitro dostavo mamil, ali D. podjetje za mrežni marketing? Težko, ne? Težko? Niste nikoli še kupila kakšen prašek Instagram za hujšet z njim? Insta zgubgram je dol, ne? Ne. Niste nikoli klicala kakšno podjetje? Halo, Instagram, rabim par gramov, ne? Niti? Mor biti A. A? Družabno omrežje? Da. Ja, zadnji odgovor? Da. Odgovor je pravilen! Tama! Dva zapored, ponovno, van to gre, sem vedel jaz. Pa ste kaj na Instagramu drugače? Prosim? Ste kaj na Instagramu? Ne. Ne? Vi ste bolj na Facebooku še verjetno, ja, ja. Ampak bravo, bravo, zelo dobro vam gre v zadnjem čase. Imate še tri vprašanja, tako da zdaj se skoncentrirajte, to je ciljni finish. Ciljni šprint, ko se reče. Ciljni šprint je to. Torej, kaj je mitohondri? Je to mit o grški boginji Hondri? Je to celični organel? Je to nasprotje hipohondra? Je to znamka japonskih avtomobilov? Avtomobilov bi skoraj rekla, da ni. Biro? Ni? Ni. Ne? Tisto je bolj nek Mitsubishi, ali kaj je tam, ne? Zdaj C ali A? C ali A, B pa ne. Kaj? V B pa ne verjamete, da bi mitohondri bil celični organizem. Ne? Ne. Ok, ok. Kaj pa mislite, A ali C, kjero boste izbrali? Morbi C. C izberete? Nasprotje hipohondra? Odgovor je žal napačen. Pravilni odgovor je bil B. Celični organel. In sicer mitohondri je del celice, ki je odgovoren za celično dihanje. Da. Tako da vidite, učimo se.
Če kdo piše maturo iz biologije v kratkem, to lahko uporabite. Samo zdaj smo prestarili za učenje. Mislite, da ja? Pa kako? Telefon ste se naučili novo uporabiti? Mislim, vsako leto nekaj novega. Da. Lani, predlani telefon, letos mitohondri. Še dve vprašanji. Zdaj je res, še zadnji finiš. In sicer predzadnje vprašanje je, kaj je vegineza? Je to A, spolno prenosljiva bolezen, je to B, veganska majoneza, je to C, kemijska reakcija, ali je to D, rastlinska telekineza? Nimam pojma. Ampak kaj vam zveni? Vegineza. Slišala te besede še nekde. Vegineza še niste slišala, ne? Kaj pa, kaj vam zveni bolj? Vam zveni bolj kot neka spolno prenosljiva bolezen? Kot pazi, ona ima veginezo, mogoče? Veganska. Veganska majoneza, vegineza, mogoče? Kakšna kemijska reakcija? Vegani nastanejo preko vegineze, mogoče? Kakšna reakcija? Mora biti bilo pa C. C, kemijska reakcija? Da. Pravilni odgovor je žal D, veganska majoneza. Majoneza. Majoneza, veganska majoneza. Da. B. Pravilni odgovor je B, veganska majoneza. Blizu, vidite, še jaz se zmotim, pa sem jaz napisal vprašanje in se zmotim, tako da ni lahko, popolnoma razumem, ampak tama, tukaj je še zadnje vprašanje. To vprašanje... Najbolj najlažje. Boste vi povedala, če vam je lahko ali ne. In sicer glasi se, s katero kodo lahko dobite 15% popusta pri nakupu stola Uvičer ali računalniške opreme Uvigir. Je to koda tama 15, je to koda popust 10, je to koda alien, a je to koda Marko Z. Tako, kako zveni to vprašanje? Zveni skoraj malo kot reklama, taka, brezsramna, kaj ne? Poznate koga, ki bi upravljen se reklamirati, kakšnekoli ob možnosti? Tudi sredi videa staro mamo, koga imamo takega? Prosim od zade publika ne pomagati, stara mama mora sama odgovoriti na to vprašanje. Mora biti B. B, popust 10? Za 15% popusta? Mislite, da ja? Ali mogoče kaj, ki bolj spominja na koga v tej sobi? Mora biti B ali D? Ja, to zadnje mogoče bilo, ja. Tako, recimo D, ajde. D, recimo, kako? Kako, kakšno ključe ste uganila? D je koda za 15% popusta? Marko Z, bravo Tama! Nič, gremo hitro prešteti, koliko vprašanj je Tama uganila, mislim, odgovorila pravilno, ne uganila, se opravičujem. Torej, Tama, prav ste imela na 9 od 20 vprašanj. Slabo, ne? Pa tako, mislim, malo vam je zmanjkalo za 50%, ampak po drugi strani, odgovor, vsako vprašanje ima 4 odgovore. Tako da, če bi samo ugibala, bi bila na slabšem. Tako da, očitno, nekaj ste vedla. Dokazali smo, Tama ve stvari. Dajmo si naprav za Tamo. Bravo, Tama! Še enkrat smo dokazali, da tudi stari ljudje le nekaj vedo in Tama je za nagrado dobila to prelepo bombonjero. Ja, gremo. Rada imam bombonere, to je tudi. Maste, ne? Ne, sem vedo jaz tudi. Vidite, tudi mi vnuki nekaj malega vemo. Dobro. In to je bilo to. Lepa hvala ste bili z nami. Če vam je bilo všeč moj video Staro mamo, ga lajkajte, naročite se na moj kanal, ne? Vi ste naročena, Tama? Na. Moj kanal. Ja. Če je ta naročena, morate biti tudi vi. Tako da, lepa hvala in se vidimo. Čau. Gotovo. Ne.